Dober dan želim v imenu Društva za zdravje srca in ožilja Slovenije. Začenjamo z novinarsko konferenco na temo možganske kapi. Možganska kap je na našem dnevnem redu novinarskih konferenc dvakrat letno. Mogoče za koga preveč, ampak moramo reči, da nič preveč, celo večkrat bi lahko govorili o tem, ker je možganska kap zelo huda in resna bolezen. Z nami so danes dr. Tjaša Vižintin Cuderman, naša podpredsednica, kardiologinja, potem pa Tatjana Erjavec iz Združenja bolnikov s cerebrovaskularno boleznijo, potem dr. Matej Koprivnik, UKC Maribor, dr. Vesna Radonjić-Miholič, strokovna sodelavka združenja, in pa Ivan Umek, predsednik društva iz Posavja in človek, ki je tudi preživel možgansko kap. Vsem prav lep pozdrav. Lep pozdrav seveda tudi vsem tistim, ki ste z nami. Najprej nekaj tehničnih navodil. Najbrž ste že videli, da konferenco snemamo. Če bi kdo ne želel, da ga vidimo, potem mora pač kamero izklopiti, da se ne vidi na posnetku. Drugo, najprej bodo po vrstnem redu dobili besedo govorke in govorci. Po koncu zadnjega govorca bomo odprli mikrofon za vse udeležence, da lahko postavljate vprašanja, mnenja. Vprašanja lahko postavite tudi v chat, napišete svoje vprašanje, če ne želite povedati direktno v mikrofon. Tudi če ne zdaj takoj, boste pač to imeli priložnost ob koncu konference. Še eno stvar vas prosim, da tisti, ki ne govorite oziroma ne govorimo, imamo izklopljen mikrofon, da ne bi motili govorcev. To je na kratko vse, kar ta hip je pomembno. Tudi to, da še povem, da boste po konferenci zelo hitro dobili tudi izjavo za javnosti, ki smo jo pripravljali, kjer bo povzetek tega, kar bodo govorke in govorci povedali. Na izjavi so tudi kontaktni podatki, tako da boste vse uvodničarke lahko tudi še kaj povprašali kasneje po naši konferenci. To je to. Dr. Tjaša Vižintin Cuderman je prva. Izvolite, imate besedo. Hvala za besedo. Lep pozdrav vsem, ki se udeležujete te novinarske konference, tudi z moje strani v imenu Društva za zdravje srca in ožilja, kot je povedal že gospod Zalar. Sem specialistka kardiologinja, ne nevrologinja, ampak se tudi kardiologi veliko srečujemo z bolniki, ki so preboleli možgansko kap, nekateri celo večkrat. Možganska kap, kot velikokrat in vedno povemo, je v resnici zelo pogosta bolezen, najpogostejša nevrološka bolezen, in ocenjujemo, da okrog 4000 ljudi vsako leto v Sloveniji utrpi možgansko kap, bodisi v kot neko manjšo ali večjo možgansko kap, ampak to je velika številka. Seveda so to pogosto starejši, najpogosteje starejši ljudje, vedno pa rečemo, da lahko možganska kap prizadene kadarkoli in kogarkoli, se pravi tudi mlajše ljudi, čeprav so redkeje prizadeti zaradi možganske kapi. Pomembno je vedeti, da dobra desetina ljudi zaradi možganske kapi umre, številni pa že v neki akutni fazi, pogosto pa umrejo potem ljudje zaradi posledic možganske kapi in pač s tem povezanih dodatnih bolezni in stanj, ampak nekako kar polovica ljudi ostane nevrološko oškodovana po možganski kapi, še posebej, če so zdravljenja ustreznega deležni prepozno in smo zamudili tisto terapevtsko okno, v katerem najbolj učinkovito lahko pomagamo. Možganska kap lahko prizadene človeka na številnih ravneh. Zelo različne so posledice možganske kapi, lahko povzroči motnje zaznavanja, gibanja, čutenja, sporazumevanja, lahko povzroči motnje vedenja, čustvovanja in mišljenja, vsekakor pa zelo, zelo spremeni življenje posameznika in njegovih svojcev.
možganska kap praviloma nastopi nenadoma, brez opozorila in takrat, ko se prekine dotok krvi v možgane, to nastane lahko sicer zaradi tega, kadar zaradi pritiska krvi ob možganski krvavitvi, kar je relativno redko. Veliko pogosteje pa zato, ker se zamaši žila s krvnim strdkom, ki lahko nastane iz različnih razlogov in zaradi tega prekinemo dotok krvi v možgane. Možgani na tistem mestu so oškodovani, prizadeti, lahko tudi odmrejo in tisti del možganov potem težko funkcionira na isti način, kot je prej. Izjemno pomembno je, da znake možganske kapi prepoznamo dovolj zgodaj, saj lahko na ta način tudi bolniku najbolj učinkovito pomagamo. Že vrsto let propagiramo akronim GROM, znaki, ki nekako povzame tiste najpogostejše znake možganske kapi, kjer G označuje govor, se pravi, ali ta oseba lahko govori jasno ali razumljivo, R označuje roko, ali lahko dvigne roko, in normalno z njo funkcionira, oziroma ali lahko giblje z vsemi okončinami. O je okrajšava za obraz, se pravi, ali se ta oseba lahko nasmehne, ali ima mogoče povešen ustni kot, in M označuje minuto, s čimer želimo opozoriti, da je tukaj čas izjemno pomemben. In v primeru, da opazimo te znake, se pravi težave z govorom, težave z gibanjem z okončinami ali spremenjen obraz, je treba poklicati reševalce na 112 brez odlašanja. Namreč čas, v katerem najbolj učinkovito lahko pomagamo, je 3 ure, nekako sprejemljivo je še 4,5 ure, tako da tukaj je pač tisto, najbolj učinkovito takemu človeku pomagamo, če reagiramo takoj. Pomembno je, da smo pozorni na te stvari, ker možganska kap sama ne boli in pogosto tudi bolnik sam ne bo opazil, da ima težavo z govorom, tisti okrog njega pa lahko. Pomembno je vedeti tudi, da možgansko kap lahko v veliki meri preprečimo. Dejavniki tveganja za možgansko kap so zelo podobni kot tisti za srčni infarkt. Namreč tukaj so pogosto bolniki, ki se zdravijo zaradi visokega krvnega tlaka, zaradi visokega holesterola, zaradi sladkorne bolezni, tisti, ki so predebeli, tisti, ki niso telesno dejavni, oziroma tisti, ki kadijo, prekomerno uživajo alkohol. Pomemben dejavnik tveganja so tudi motnje srčnega ritma, predvsem atrijska fibrilacija, kot ena zelo pogosta oblika nerednega utripanja srca pri starejših ljudeh. In tudi depresijo omenjajo kot pomemben dejavnik tudi za nastop možganske kapi. Tako da, če ustrezno obvladujemo, prepoznavamo in zdravimo ta stanja in bolezni, lahko pomembno tudi zmanjšamo število možganskih kapi in pa potem, če že možganska kap enkrat nastopi, če ugodno vplivamo na te dejavnike, bomo zmanjšali tudi nevarnost, da se možganska kap ponovi. Tema letošnjega svetovnega dneva možganske kapi, kot boste slišali še veliko v nadaljevanju, je pa telesna dejavnost, ki je seveda izjemnega pomena takrat, ko bolnik že utrpi možgansko kap, se pravi v rehabilitaciji po možganski kapi, ampak ne smemo pa pozabiti, da je zelo pomemben dejavnik tudi v preprečevanju možganske kapi. Rekli smo, da je nedejavnost telesna že sama po sebi dejavnik tveganja, ampak pomembno je vedeti tudi, da z redno telesno vadbo, z redno telesno aktivnostjo zelo ugodno vplivamo tudi na ostale dejavnike tveganja za možgansko kap, se pravi, lažje in bolje uredimo arterijsko hipertenzijo, tudi holesterol, sladkorno bolezen, ugodno vplivamo seveda na telesno težo, in dokazali so, da s tem, z redno telesno aktivnostjo preprečujemo tudi nastanek atrijske fibrilacije, ki je najpogostejša motnja ritma, ki lahko povzroči možgansko kap. Vse te informacije o vseh teh boleznih stanjih in v bistvu veliko koristnih informacij tudi o možganski kapi lahko najdete na spletnih straneh našega društva, še bolj natančno pa so in zelo lepo opredeljeni pa tudi na spletnih straneh Združenja bolnikov s cerebrovaskularno boleznijo Slovenije, kjer so izdali tudi številne publikacije na to temo. Toliko sem jaz želela povedati, zdaj pa predam besedo naslednjim govornikom. Hvala lepa. Hvala lepa za tale krasen uvod. In zdaj ima besedo dr. Tatjana Erjavec. Izvolite. Mikrofon. Pozdravljam tudi v mojem imenu. Jaz sem Tatjana Erjavec, sem podpredsednica Združenja bolnikov s cerebrovaskularno boleznijo Slovenije.
In v bistvu bi rada samo opozorila na to kampanjo, ki poteka v letošnjem letu strani Svetovne organizacije za možgansko kap pod sloganom Ostanemo dejavni, premagajmo možgansko kap oziroma bodimo močnejši od možganske kapi. Naši člani, to je člani preko 26 klubov v vsej Sloveniji, smo se pridružili teh akcij, in sicer s kampanjo, da sami oziroma s pomočjo lokalnih skupnosti zbiramo minute telesne dejavnosti. V tem mesecu, v oktobru, smo še posebno aktivni na najrazličnejših področjih, animiramo tudi šole, lokalne skupnosti, da z nami telovadijo, delajo sprehode, pohode, se vozijo z invalidskimi vozički in vse te minute pravzaprav zelo resno vstavljamo v posebne formularje, in potem konec meseca bomo na nacionalnem nivoju te rezultate poslali na center Svetovne organizacije za možgansko kap, predstavlja neko stimulacijo oziroma tudi neko manjšo tekmovanje med vsemi narodi, kako telesno dejavni smo. O telesni dejavnosti ne bom nič govorila, zato ker bodo vsi ostali govornici povedali veliko. Jaz samo opozarjam na to akcijo in pa na naših 2000 bolnikov, ki preko klubov CVB dela ne samo v oktobru, ampak celo leto. Hvala. Hvala lepa. Ja, zdaj pa nam takle način organizacije novinarske konference omogoča, da se preselimo v Maribor. Besedo ima dr. Matej Koprivnik. Izvolite. Ja, lepo pozdravljeni, lep pozdrav iz Maribora. Jaz sem dejansko Matej Koprivnik, sicer zaposlen na kliniki za nevrologijo kot nevrofizioterapevt oziroma fizioterapevt, ki dela tudi na področju možganske kapi. In nekako moj namen danes je, da vam predstavim področje telesne dejavnosti pred in pa po možganski kapi. Zdaj, neke stvari smo že lepo slišali v uvodniku, dejansko osnova za samo telesno vadbo je nekako, da se zavedamo, da so dejansko posledice možganske kapi zelo različne in da so dejansko lahko prisotne na različnih področjih. Zelo pogosto pa seveda vplivajo na samo zmanjšano zmožnost posameznika, da je telesno dejaven. Skratka, zelo pomembno je, da nekako prav po eni strani zaradi plastičnosti možganov, pa nasploh nekako je zelo pomembno, da začnemo čim hitreje z neko telesno aktivnostjo, z neko multidisciplinarno rehabilitacijo, kar se nekako mora zgoditi že v samem bolnišničnem okolju. To je še posebej pomembno zaradi tega, kot sem že omenil, zaradi same plastičnosti možganov v prvih dneh nekako in prvih mesecih namreč lahko dosegamo največje rezultate na tem področju. In zdaj, če izhajam iz samega področja nevrofizioterapije, lahko rečem, da nekako pač nevrofizioterapevti začnemo z bolnikom delati že nekje, ko je stanje stabilno, torej lahko v roku 24–48 ur, in potem nadaljujemo ta proces skozi bolnišnično zdravljenje, potem tudi skozi nadaljnjo rehabilitacijo v odpustu. Sama aktivnost je nekako usmerjena v to, da želimo nekako skrbeti, da se pri ljudeh v čim večji meri vrnejo te normalne funkcije in da posameznik lahko čim bolj normalno zafunkcionira po možganski kapi. Ponavadi, oziroma nekako kar vedno lahko rečemo, da začnemo z bolnikom z aktivnostjo v ležečem položaju. To pomeni, da dejansko delamo na kontroli trupa, delamo na samih nameščanju v postelji, ustrezne položaje, na sami respiraciji pacienta in potem nekako sledimo temu, da postopno vertikaliziramo posameznika do stopnje,
ki nekako pri njemu je mogoča, torej lahko tudi do hoje po stopnicah. In izjemno pomembno je, da je ta rehabilitacija nekako multidisciplinarna, da je individualna, torej da temelji na oceni posameznika, da mi posameznika ocenimo, kaj so njegove težave na področju telesnih aktivnosti, zaznav in glede na to potem naredimo nek rehabilitacijski načrt. Pomembno je, da je v ta proces že takoj vključen bolnik. Bolnik mora biti tukaj ta neki aktivni člen in tudi njegovi svojci morajo biti dejansko ta aktiven člen, ki dejansko se aktivno vključuje v proces rehabilitacije in to aktivnost prenaša tudi v ta del dneva, ko on ni vključen v nek voden terapevtski proces. V tem procesu dejansko sodelujemo fizioterapevti, delovni terapevti, logopedi, psihologi, fiziatri, skratka zelo multidisciplinarno in individualno usmerjen proces. Po zaključenem bolnišničnem zdravljenju posameznik odvisno od stopnje rehabilitiranja ali nadaljuje z zdravljenjem oziroma rehabilitacijo v zdraviliščih, na uri Soča, lahko v domačem okolju. Skratka, izjemno pomembno pa je, da ne glede kam odhaja, ga opremimo tudi z napotki za samostojno vadbo. In ta samostojna vadba še posebej pomembna postane potem, ko je ta rehabilitacijski proces zaključen. Takrat se v bistvu posameznik mora vprašati, po eni strani je v tem obdobju pomembna aktivnost, kot je že zdravnica kardiologinja povedala, v smislu preprečevanja neke sekundarne preventive, preprečevanja ponovne možganske kapi oziroma ostalih nekih tveganj. Po drugi strani vzdrževanje posameznikovega stanja, vzdrževanje tistega, kar je dejansko nekdo dosegel v procesu rehabilitacije. Torej, to ni nekaj, kar imamo in ne moremo izgubiti, ampak moramo ohranjati. In še vedno, kljub temu, da je ta plastičnost nas najbolj podpira pri našem napredku v prvih 3 mesecih, pa nekje do 6. meseca, ampak tudi v kasnejšem obdobju, nekako se kaže, da posameznik ob ustrezni, zadostni vadbi ali pa zadostni tudi lahko terapevtski podpori še vedno lahko napreduje. In v tej fazi po eni strani še vedno je posameznik lahko vključen samostojno v neki terapevtski proces. Rečemo, v terapevtski proces je smiselna vključitev toliko časa, dokler posameznik dejansko funkcionalno napreduje. Vsekakor pa se mora tukaj vprašati, kaj lahko naredim sam. Kaj lahko naredim sam? Verjetno obstoja možnost, oziroma tudi nekje ste že omenili, obstoja možnost vključitev v neko skupinsko vadbo, ki je lahko zelo primerna oblika, ampak ta vključitev nam ne bo na razpolago skozi vse dni. Priporočila namreč kažejo, da vadba mora vključevati po eni strani aerobno aktivnost, torej da dejansko nekako 3 do 5 krat na teden smo vključeni v neko aerobno aktivnost, ali je to hitra hoja, ali je to kolesarjenje, ali pač kje se nekako puls pospeši. Istočasno je smiselno, da delamo vaje za moč, vaje za gibljivost in vaje za ravnotežje. Torej, da dejansko nekako celostno pristopimo našemu telesu, ampak ob tem se moramo, to so nekako priporočila. Poleg upoštevanja teh priporočil pa se moramo vprašati, kakšne so dejansko naše potrebe, naše zahteve. Kje dejansko so še tisti moji deficiti,
in tem priporočilom moramo mi dodati vadbo na področju teh naših deficitov. Skratka, kot smo omenili, eno bo skupinska vadba, ki bo lahko za posameznika zelo motivirajoča, nekako lahko en drugega opogumljamo, ne. Po drugi strani je pa pomembno, da dela tudi sam doma, da si naredi neki načrt na vseh teh področjih in usmeritev in orientiranost k tej samostojni vadbi vsakodnevni, da je nekako vključi v vsak dan. Zdaj, kje iskati informacije za to? Ena izmed pomembnih, nekako, ker smo jo mi napisali, pa moram reči, da pomembnih, ne, ampak sigurno zelo priročnih publikacij je Ostati samostojen in telesno dejaven po možganski kapi, ki smo jo nekako s sodelavkami pripravili spomladi, oziroma tu nekje na prehodu, in sicer Ostati samostojen in telesno dejaven po možganski kapi, pa boste lahko nekako v PDF formatu prosto dostopate do te publikacije na spletni strani Združenja bolnikov za cerebrovaskularne bolezni, bolnikov s cerebrovaskularno boleznijo Slovenije. Tukaj boste našli kar nekaj napotkov, kar se tiče teh osnovnih napotkov, kakšna intenziteta, kakšno trajanje vadbe, kako pogosto, za katere vaje se nekako odločati, potem te fizioterapevtske napotke, kjer boste nekako ne glede na raven prizadetosti imeli možnost nekako se seznaniti ali pa sej osvežiti znanja, ker verjetno neka znanja ste že pridobili lahko skozi proces rehabilitacije, kot recimo bolnik, boste lahko dejansko pridobili podatke za samostojno vadbo in tudi za vadbo z pomočnikom. Torej, zavedati se moramo, da je prizadetost lahko različna in da nekdo določenih vaj ne zmore. Potrebuje pomoč pri izvajanju in zaradi tega recimo vam bo lahko ta brošura izjemno dragocena. In pri osebah, ki dejansko ne zmorejo opravljati vseh teh vaj, kolesariti, hoditi, so bolj nekako prisiljene v sedenje, ležanje, je pa potrebno poudariti. Res je, vadba mora biti v začetnem obdobju zelo usmerjena, pod vodstvom strokovnjaka, educirana, zaradi tega, da ne pride do nekih napačnih plastičnih sprememb. Ampak, ko pa se to obdobje nekako v kronični fazi konča in če mi dejansko, ko se proces rehabilitacije konča in če mi ne zmoremo nekih aktivnosti, delajmo tisto, kar zmoremo. Pomembno je, in tukaj dejansko ta rek ponovno, vsako gibanje šteje. Vsako gibanje šteje, mislim pa, da se je vsak že skozi proces rehabilitacije toliko educiral in ugotovil, kaj je tisto, česar ne sme delati, kar mu bo nekako povzročalo bolečino ali pa kakršnekoli druge neprijetnosti. Skratka, jaz bi predlagal pogumno in aktivno. Bi pa še dejansko kot fizioterapevt želel eno pomembno stvar, ko sem jo dejansko razmišljal ob tem izpostaviti, en deficit na tem področju, kar pa jaz mislim nekako, da bolniki bi torej tudi v kronični fazi morali biti doživljenjsko ali pa vsaj neko daljše obdobje spremljani tudi s strani strokovnjakov za gibanje. Torej, ko ljudi srečaš, ko pridejo na kakršnekoli druge preglede, ogromno je vprašanj, kje lahko nadgradim vadbo, pojavljajo se različne patologije, od povečanega mišičnega tonusa, kako recimo to reducirati, skratka takšne zelo praktične, ali pa kar se tiče pripomočkov, in tukaj na tem mestu apeliram, da se fizioterapiji omogoči oziroma bolnikom omogoči dostop do fizioterapevta tudi v kronični fazi z namenom spremljanja. Najlepša hvala. Hvala lepa, doktor Koprivnik, in zdaj predajam besedo doktor Vesni Radonjić Viholič. Izvolite.
Pozdravljeni vsi. Jaz sem klinična psihologinja, sicer upokojena, zdaj samo preko društva sodelujem, sicer sem pa vso delovno dobo delala na Inštitutu za rehabilitacijo v Soči na oddelku po možganski kapi. Jaz bi rada povedala nekaj o tem, o telesni vadbi, čeprav sem psihologinja, kaj to pomeni za življenje bolnika in za življenje njegovih svojcev. Malo bi se vrnila na obširnost posledic. Možganska kap je na nek način našla domicil tudi v naši deželi, ker je kar precej pogosta. Žal neke bistvene spremembe v številu na novo obolelih že desetletja ne zaznavamo. Tisto, kar mogoče bi pa kazalo opozoriti, mi smo našteli kar nekaj dejavnikov, ampak se tudi možganska kap nekako seli tudi v mlajše generacije. Tako da prej, ko sem jaz še delala, smo mogoče občasno imeli kakšnega, trenutno jih je pa kar več. No, če bi rekli posledice, možganska kap nastane nenadoma, nepričakovano, nikoli vabljena, lahko pa v trenutku spremeni bolnikovo življenje in pa njegovo doživljanje. Jaz bi delila posledice, slišali smo na področju gibanja, zaznavanja, kognitivnih sposobnosti, sporazumevanja, jaz bi jih delila še na nek način. Nekatere so neposredno takoj opazne, nekatere se razvijajo pozneje ali ostanejo očem prikrite. Namreč ena izmed teh stvari je tudi, a bomo to rekli, da je obramba ali karkoli, sam bolnik često nekaterih posledic niti v bolnišnici v začetku ne prepozna. Pravi obseg, kaj se je zgodilo, katere posledice so po kapi nastopile, kako me ovirajo v vsakodnevnem življenju, pa kot bolnik ali bolnica spoznam, ko se vrnem v vsakodnevno življenje in poskušam živeti običajno. Torej, en zelo pomemben proces v času po bolezni in med okrevanjem je tudi ta proces dojemanja bolezni. Ni dovolj, a veste, za nas, za nekoga drugega je dovolj, če reče, aha, tega je zadela kap. Ampak kaj ta kap pomeni, razumeti, kaj to v mojem življenju dela, kaj bo mi ovirala, je pa potreben čas. In v tem času tudi pridobivam motivacijo, da se z njo spoprijemam. Okrevanje po možganski kapi, tudi ena značilnost, z katero lahko pogosto spregledamo. Okrevanje po možganski kapi mi smo pred desetletji nekako časovno omejevali. Danes mislim, po izkušnjah ljudi, ki jih prepoznamo, da je ta čas, nekomu reči, zdaj je pa konec z okrevanjem, praktično ni mogoče več. Okrevanje danes so načini, danes so možnosti, če govorimo o širšem pristopu, kakovost življenja bolnika po kapi se lahko praktično skozi vse njegovo življenje spreminja, tudi na bolje. Okrevanje ima še neko značilnost. Namreč ne gre ne enakomerno, ne stabilno vedno, lahko se kdaj ustavi in lahko se v nekih fazah tudi pride do kakšnega, ni popolno. Nekatere posledice ostanejo, tisto, kar bi pa morda pri kapi morali še najbolj opozoriti, namreč dosežena stopnja okrevanja. Lahko v nekaterih obdobjih od bolnika zahteva veliko več napora in ni stabilna. Nekateri dejavniki to okrevanje pospešujejo, seveda redna vadba, možnost spodbujanja, normalno okolje, spodbudno, nekateri ga zavirajo. In med zaviralci je prav gotovo tudi preobremenjenost, je časovni pritisk in še mogoče kakšna spremljajoča bolezen, ki ni tako redka pri teh bolnikih. Kaj bi torej gibalno dalo? Poglejte, tisto, kar je zelo dramatično, ne vem, če si to lahko predstavljamo, ti si v hipu, danes si okej, zdaj si okej, naslednji hip se ti doživljaš še mogoče čisto v redu, pa vendar ne telo, ne govor, ne organi ne ubogajo tako, kot so te prej. A si lahko za hip sploh predstavljate, kako je to, če vidiš roko, pa je ne moreš premakniti. Če hočeš povedati, pa tisto, kar pride, ni ljudem razumljivo. In to zahteva en šok. In bolniki se pogosto najdejo
kot bi bili tujci v neki tuji deželi, v kateri ne vejo, kako in kaj. Gibanje je tukaj nekaj, kar razmeroma hitro se lahko pojavi neka sprememba. In ta sprememba v bistvu lahko potem da zametke upanja, da zametke motivacije, da bo pa še vse nekoč dobro. Tako da samo gibanje je praktično, ima pozitiven učinek ne samo na telesne simptome, ampak ima pozitiven učinek tudi na naše počutje, naše razpoloženje. Tudi prej smo rekli, depresija sodi lahko med tiste kazalce, ki jih obdolžimo, ampak lahko tudi zmanjšuje to nerazpoloženje. Lahko kognitivne sposobnosti se izboljšujejo. Skratka, gibanje je normalna človekova potreba, da se spreminja, to je neka danost, za katero potrebujemo in jo imamo, in zato ima tudi večplastno. Zdaj bi pa rada opozorila tudi na pomen tega gibanja pri bolnikih po možganski kapi. In želimo ga, potrebujemo ga in se tudi aktivno vključimo. Daje prvo možnost, ko se človek uči, kako bo neko stvar gibal, mu daje po bolezni možnost, da on nekaj tej bolezni odvzame, da aktivno prispeva k svojemu okrevanju. In tu se pojavijo zdaj, seveda si takrat motiviran, sploh v teh prvih mesecih, tednih, ko vidiš napredek, ko veš, da lahko nekaj narediš, da se je nekaj izboljšalo. Torej, telesna aktivnost z vajo, s fizioterapijo, z vadenjem po terapiji, ti daje občutek, da vidiš, da je učinek neposreden. To se pravi, to je to prvo obdobje okrevanja. To so medeni tedni, bi rekla, s fizioterapijo ali pa z rehabilitacijo. Navdušen si, vesel si, tisto, kar se ti je zdelo samoumevno, se je zdaj pojavilo. In tukaj zmoreš vztrajati, seveda, delaš tudi po programu. Pa veste, kako je to po medenih tednih, ne? Potem pride v nekem obdobje soočanja z realnostjo. In mi vemo, v nekaterih fazah je to okrevanje še vedno dobro, pa vendar ni tako očitno. Zato, ker ti morda okrevanje gre v tem, da ti porabiš manj energije, da si morda spretnejši, ampak niso pa to neki na zunaj zelo vidni. In tukaj potrebuješ zelo svoje svojce ali pa terapevte, da te opozorijo, da vendar okrevanje gre. Ker če ti ne boš učinka videl, boš lahko manj razočaran. In potem pride tisto obdobje, ki je zelo nevarno po odpustu, ko prideš domov. Naučil si se, dosegel si neko stopnjo, in zdaj vadiš, in vadiš, in vadiš, iz dneva v dan vadiš. In vendar ti ne opaziš nekaj boljšega. Zakaj je tudi tukaj, ko si dosegel nek plato, potrebna vadba? Zato, da bi ohranil doseženo. Veste, verjetno vsi smo srečali ljudi, ki so dosegli nekaj, pa so prišli na kontrolo čez čas, pa tistega doseženega ni bilo. Lahko se zgodi opuščanje teh aktivnosti, telesne dejavnosti, v bistvu zna ne samo stagnirati okrevanje, ampak zna ga tudi kakšen korak dati nazaj. Tako da ja, potem bi pa še rada eno opozorila, kar je morda najtežje razumeti sploh mlajšim bolnikom, ne? Govorim za starejše bolnike. Mi vsi gremo z optimizmom, seveda, okrevanje gre vsak dan, vsakem pogledu vse bolje, ne? To je klasično okrevanje. Pa vendar veste, ko se ti staraš, da si ti po kapi ranljiv, da si bolj dostopen za tiste procese staranja, ki grejo pa po naravni poti v nasprotno smer. Kaj pa tukaj telesna aktivnost daje? Ali se splača še vaditi? Definitivno se splača vaditi, ker ti lahko z vadbo tudi ublažiš tisti upad, ki sicer s starostjo prihaja. To se pravi, te 3 nivoja, ne? Tisti, ki bo motivacija definitivno zato, ker bom videla napredek, tisti drugi, kjer če bom zelo pozorna, pa me bojo opozorili, bom prepoznala, da mi omogoča vadba ohraniti doseženo in morda še izboljšati. In tretji, ker mi vadba pomaga, da upočasnim tisti upad, ki ga ali bolezen, ali sorodne bolezni, ali staranje prinaša. Torej, kaj je tisti del, ki mi pomaga, da
bom jaz telesno vadbo vzela kot del svojega vsakodnevnega življenja. Motivacija. Motivacija je tiste čudež naše duševnosti, ki nam pomaga, da marsikaj zmoremo, več kot bi kdorkoli drugi pričakoval, še več. Marsikaj več zmoremo, kot smo sami mislili zase, da moremo. Ta motivacija je lahko zunanja. In ta motivacija je zunanja, kot ti rečejo, če boš toliko delal, bo izboljšanje stanje. Super, to je dobro. Notranje pa da, ko jaz prepoznam, ko jaz hočem nekaj zase narediti, ko znam uživati v tistem doseženem. To se pravi, gibanje, kako bi pa jaz to dosegla, da bi to gibanje ostalo del mojega vsakodnevnega življenja. Poglejte, sigurno je po kapi ena od zelo pomembnih stvari, da se ti soočiš, da svoj življenjski slog prevetriš, da vidiš, kaj je res pomembno, kaj je dragoceno, kako boš živel. Ali tako kot prej, ali vse na novo. Oceniš, kaj zmoreš, kaj boš še lahko naredil in se temu posvetiš. Slog življenja prilagodimo novim vrednotam. In zagotovo v ta nov slog vsakodnevnega življenja moramo vključiti tudi čas za telesno aktivnost. In zdaj pa, kako bi to najlažje naredili? Dajmo sebi malo pomagati, dajmo se mogoče malo okrog prinesti. Dajmo narediti navado. Navado, sami veste, kako se reče pri nas, navada železna srajca. Zdaj pri bolezni ti dostikrat povejo, katere vse razvade moraš opustiti. Ampak dajmo mi tvoriti navado, da nam bo v oporo. In kako tvorimo navado? Najprej se moram odločiti, da je to koristno, da počnem, da bom to počela, se naučiti in ne prelagati naslednji teden, naslednji mesec. Začnem danes, jutri. Pomembno je, da si organiziram, v katerem delu dneva bo najpogosteje bo brez ovir lahko to počela. In potem si te vaje na nek način izberem, se naučim, poskušam v vsakodnevno življenje vključiti in za navado je tudi čist mali hakelc. Prav je, da v začetku vse delamo redno, vsaj 3 tedne do 1 meseca. Toliko mi rabimo, da bomo lahko utišali tistega svojega hudička, ki bo rekel, ne danes je slabo vreme, danes sem slabo spala, danes bom raje tisto oddajo pogledala. V bistvu tvorimo torej navado. In ko smo tvorili navado, še ena stvar bojem. Dajmo si narediti ta prostor prijeten, dajmo vsake toliko časa preveriti, kako se v tem počutimo. In tisto, kar bi jaz rada rekla, pa bo kontra našega vsakodnevnega mota v življenju, ne tekmujmo, uživajmo. Ni potrebno, danes pa ne morem 20 teh vaj narediti, jih naredim 15, ampak mi je prijetno. Malo sem hedonista, pa mislim, da to nič ne škodi, če od življenja vzamemo tudi dobre stvari. Jaz bi torej apelirala, tvorimo torej navado. Obstaja še nekaj hakelca, včasih je to super, če te vaje počnemo v skupini. Na društvu obstajajo različne skupine v krajevnih skupnostih in drugje. Lahko, pa ni narobe, če vi poskusite tako skupino tvoriti tudi znotraj družine. Ker vaje z drugimi dajejo več kot samo telesno kondicijo. Dajejo občutek pripadnosti, dajejo občutek varnosti, dajejo občutek, da smo neki skupni projekt naredili. Poglejte, zakaj ne bi dedek pa vnuk lahko potrenirala? Vnuk hodi tam na vse tiste krožke, na pa fuzbal tekme ali pa kje. Mu nič ne bo hudega, če bo kdaj z nekom doma potelovadil. Če gremo z bližnjimi, včasih se nekateri, a veste, da sem tudi to že videla, zdaj po novi tehnologiji dogovorijo po Zoomu, da delata 2. Da jim je lažje, da se vzpodbude. Ampak zopet rečem, to ni tekmovanje, to je uživanje, druženje. In še verjetno je marsikaj. Tisto, kar bi, pa je dobro, da človek zna občasno spoznati, kaj je dosegel, da najde užitek v gibanju. Zelo dobro je seveda in psihološko in na vse, če lahko del teh vaj prenese v naravno okolje, v dnevni svetlobi.
ker potem dobimo še tisti antidepresiv dodatni, a ne. Pa nekaj se naučimo, dobimo lekcijo od narave. Tam se marsikaj naučimo tudi za hude preizkušnje. Toliko bi jaz za danes. Hvala lepa. No, z nami je pa tudi gospod, ki je preživel možgansko kap, ve, kako je to šlo in je hkrati še predsednik kluba v Posavju, gospod Ivan Umek. Imate besedo. Mikrofon, gospod Ivan. Hvala za besedo. Se slišimo? Slišimo, kar izvolite. En lep, prijazen pozdrav. Sem Ivan Umek in prihajam iz Posavja. Pri 48 letih, to je pred 16 leti, sem imel močno možgansko krvavitev. Vendar me to ni ustavilo, da ne bi bil še naprej telesno aktiven. Moja prva večja telesna aktivnost je bila 21. dan po nastanku krvavitve, ko me je fizioterapevtka v bolnišnici prestavila iz postelje na voziček. 48-letni moški, navdušen rekreativni športnik, mož, oče in uspešen poslovnež pa na vozičku, da se ti svet podre. Mogoče bi tako razmišljal pred 22 dnevi, ne pa takrat. Saj bi to prvi obet, da le ne bo vse tako črno, kot je kazalo, ko sem 20 dni nepokriten ležal v postelji. Po odpustu iz bolnišnice sem bil prestavljen v zdravilišče Laško, kjer sem najprej s pomočjo bradlje, kasneje pa bergle uspel narediti prve korake. Ko sem to osvojil, sem si zaprisegel, da ne grem nazaj na voziček. Po odpustu iz zdravilišča sem mesec in pol čakal na sprejem v Sočo, vse skozi sem si ponavljal sprejeti sklep, ne grem nazaj na voziček. In sem začel s treningom. Vsak dan hoja po dvorišču, najprej z berglo in spremljavo žene in sina, kasneje pa tudi že samostojno s prehajalno palico. In vsak dan en krog več in zmagal. Na sprejemu v Soči sem bil spoznan za primernega za hojo s prehajalno palico. Po 3 mesecih v Soči so terapije plus dodatne popoldanske aktivnosti prinesle kar precejšnjo izboljšanje. Pri odpustu Soče sva s terapevtom ocenila, da sem kljub zelo omejeni gibljivosti leve strani in močno povišanem tonusu sposoben prehoditi do 2 km na dan. In tako sem si doma določil traso 2 km in tako vsak dan. Kmalu sem pa ugotovil, da samo hoja in jutranja telovadba ne bo dovolj. In sem poiskal neurofizioterapevta enkrat do 2-krat na teden. Seveda samoplačniško, kajti zdravstveni sistem me po enem letu da adapta. Ker sem bil v prejšnjem življenju, kot jaz imenujem življenje pred krvavitvijo, navdušen rekreativni športnik, sem kmalu ugotovil, da bi tudi sedaj lahko še kaj počel. In tako sem začel z namiznim tenisom, pikadom in balinanjem. To so športi, ker v glavnem uporabljaš samo eno roko in se da z malo prilagoditvami kar uspešno igrati. Je pa potrebno biti vztrajen, kajti napredovanje gre zelo, zelo počasi. Pa saj čas ni več pomemben dejavnik v našem stanju. Pomembna je samovolja, če nam bolezen ne vzela tudi to. Meni k sreči ostala in velikokrat se ozrem v nebo in rečem: hvala ti, kdorkoli si že. Poizkusil sem tudi s kolesom, pa ni šlo. Ker mi center za ravnotežje ne deluje, vožnja z normalnim kolesom sploh ne zmorem, s prilagojenjem je pa preveč logističnih problemov. Tako sem kolo prestavil na teraso, da sem na svežem zraku, po zmernih klancih, mi je šlo pa že kar dobro. Smučanje sem opustil, ker me je strah poškodbe, ker je preveč nepredvidljivih dogodkov. Rad sem tudi v vodi,
in sem osvojil poseben sklop plavanja. Ležim na desnem boku in z desno roko plavam kravl, z nogami pa prsno oziroma žabico, kot rečemo po domače. Korona je spremenila kar precej stvari. Tudi pri meni. Ko so v drugem valu oktobra ga treniral 2-krat tedensko, sem se zavedal, da moram nekaj okrepiti, da se čez zimo ne bom preveč zapustil. Takrat sem sprejel sklep. Vsak dan narediti minimalno 7000 korakov in povprečno 10 000 korakov na dan. In to delam že 1458 dni brez prekinitve. Razen v letu 2023, ko sem bil zaradi bolezni prisiljen nekaj dni izpustiti. Sem pa pred 2 leti povprečje dvignil na 11 000 korakov. Tako sem v 4 letih prehodil že več kot 9200 kilometrov oziroma povprečno 6,4 km na dan. Potem sem komponiral svoj življenjski ritem, tako da ne gledam več na vreme, ne poznam slabega počutja, ne poznam izraza, nimam časa, sedaj se vprašam samo še, kje in kdaj. Najraje pojo vkomponiram z ostalimi aktivnostmi. Če grem na terapijo v Kostanjevico, hodim po Kostanjevici, če grem na Bavo, hodim po Krškem, ko je sneg, grem hribe in tako ni nikoli enolično. Ker imamo moški pri svojih aktivnostih vedno radi, da se nekaj šteje, sem si naredil Excel razpredelnico in vsak dan zapisujem število korakov in kraje, kjer sem hodil. Tako imam za 4 leta lep kronološki zapis vseh aktivnosti in krajev, kjer sem jih izvajal. In dnevno podatek, koliko sem prehodil in tudi skupni seštevek. Na miznem tenisu, ki ga treniram 2-krat tedensko, sem dosegal tudi kar nekaj zavidljivih rezultatov. Še najbolj sem ponosen, da sem bil kar 5-krat tretji na državnem prvenstvu invalidov. Sem pa začel razmišljati, da če to pomaga meni, že kot podpredsednik Posavskega kluba po Možganski kapi sem bil zadolžen za šport in gibanje in sem svoje navdušenje prenašal tudi na ostale člane. Sedaj pa kot predsednik še bolj težim k temu, da to negujemo tudi v klubu. 2-kilometrski sprehodi v času naših rednih srečanj so postali stalnica. Po suvereni zmagi letos Posavskega kluba na športnih igrah Združenja po Možganski kapi pa se je izredno povečalo zanimanje tudi za ostale športe, tako da že iščemo poligone, kjer bo možno trenirati. Ženo rada tudi potujeva in v obisku zanimivih držav in mest sem neizmerno ponosen in srečen, da sem svojo vztrajnostjo dosegel nivo, da to zmorem. Še posebno na potekanju po Islandiji in ameriškem zahodu je bilo še kako potrebno, saj 10 km na dan po ne ravno lepem terenu ni mačji kašelj, ampak sem zmogel tudi to. Nisem pa aktiven samo na športnem področju, ampak tudi poprimem za marsikatero delo. Živim na podeželju, s precej zemlje okoli hiše in košnja je moje delo. Nabavil sem lahko baterijsko kosilnico in tako prehodim parcelo vsakih par dni po dolgem in počez. Pa tudi v vinogradu in vrtu kar precej aktivnosti pade name. A vse to rad počnem. Ugotovil sem, da izvajanje telesnih aktivnosti zelo pozitivno deluje ne na samopočutje, kot tudi na psihološko stabilnost in samozavest. In si sploh ne znam več predstavljati življenja brez športa. Naj zaključim. Telesna aktivnost prinaša, če ni pretiravanja, same pozitivne stvari. Vredno je preizkusiti, ker vsak lahko najde nekaj zase. Je pa za posameznika lažje in bolje, da to počne v neki organizirani skupini. In Združenje po Možganski kapi ter klubi, ki jih imamo po regijah, so idealni za naše primere. Hvala za pozornost. Hvala lepa in vse čestitke v mojem imenu upam tudi
v imenu drugih, gospodu Ivanu, moram reči, da moram povečati za kakšen korak v povprečju na dan, da ga prehitim vsaj za en korak. Čestitam. Jaz bi tule, ko zdaj bomo začeli z diskusijo, povedal še en primer, ki bo potrdil to, kar je, mislim, doktor Koprivnik govoril. Mi smo ena skupina, ki igramo hodeči nogomet. In smo 20 ljudi, jaz nisem najmlajši še sicer, ampak vsi smo čez 65. In imeli smo prvo testiranje, Center za krepitev zdravja je prišel k nam. In skupna analiza na koncu smo naredili je, da smo daleč najslabši na področju ravnotežja. In takrat nam je to zasvetilo, naš voditelj je rekel, zdaj moramo pa mi na ravnotežju intenzivno delati. Ne boste verjeli, še 6 mesecev smo jih spet povabili. Rezultati so bili neverjetno boljši, vsaj za naše pojme. Hočem povedati to, kar je gospod Ivan fenomenalno povedal za moje pojme. Nikoli obupati, da se narediti celo več, kot si upamo recimo za cilj postaviti. Tako da čestitke njemu, jaz pa sem to samo za ilustracijo povedal, da z vadbo se da strašno veliko doseči. Zdaj na chatu sem videl eno pohvalo, ki je bila, vprašanja nisem zaznal, sprašujem, ali je kakšno vprašanje, še dodatno. Ne bomo se gledali, saj smo že skoraj 1 uro, ne bomo se gledali preveč dolgo. Zdaj, sporočilo je zelo jasno. Svetovni dan možganske kapi je drug teden, 29. oktobra. Možganska kap in srce sta, seveda, bolezni srca sta zelo povezani, zato delamo tudi skupaj z združenjem, pa naše društvo za zdravje srca že mnogo let. Mimogrede pozdravimo predsednika, gospoda Milana Čučka, ki ni v najboljši koži danes, pa ni mogel z nami biti, to je naš prijatelj, ki skupaj delamo. Upam si trditi, da smo veliko naredili v tej Sloveniji. Če se samo spomnite, koliko let smo preplakatirali Slovenijo z gromom. Vsako leto nekajkrat po 180 plakatnih mest in upam se trditi, takole, ko malo klepetam s prijatelji, znanci, tudi z neznanci, da Slovenci danes veliko bolje vemo, kaj pomeni grom, kot smo vedeli pred 10 leti. Ampak na področju preventive ni nikoli dovolj. Je vedno možno doseči več in več, zato je seveda še kako prav, da tudi ob svetovnem dnevu možganske kapi se spomnimo na grom. Pa če bomo samo eno povedali, kaj grom pomeni, smo naredili korak naprej. Zdaj, da ne bomo delali predolgo vlekli, jaz bi takoj rekel, sporočilo za javnosti bomo poslali takoj zdajle po konferenci ven. Dodatnih vprašanj ni, bili smo dovolj, kot kaže, povedni ali nazorni. Torej, gibanje je tisto, kar je letošnji moto svetovnega dneva možganske kapi. To seveda pomeni, da vsi mi, ki smo v nevladnih organizacijah, iz tega vidite tudi, da sodelujemo s svojimi evropskimi in mednarodnimi združenji, tako da prenašamo tiste stvari, ki so skupaj dogovorjene na teh ravneh tudi v Slovenijo, seveda pa lahko mirno povemo, da marsikakšna ideja pride tudi iz Slovenije. Zdaj pa takole, prosim še uvodničarje, če želijo kakšen stavek povedati za konec, za zaključek. Imate besedo, doktor Vesna Radonjić. Mogoče bi samo opozorila na gibanje še eno ilustracijo, ne. Če takoj po kapi, če ti kap na nek način vzame vajeti, ko uravnavaš svoje življenje, je prav gibanje tisto,
kjer jih najlažje začneš nazaj loviti. Ker hitro lahko nekaj narediš zase. In kakovost življenja je praktično možna pri vsakem bolniku, da jo izboljšuje še vrsto časa, celo življenje. No. Hvala. Super, hvala lepa. Še kdo? Matej Če smem. Koprivnik, izvolite. Ja, jaz bi pa nekako dodal, lepo smo že vsi nekako povedali, dejansko je gibanje res pomembno skozi celoten proces. Mogoče bi v tem uradnem procesu nekako izrazil željo, da dejansko se ljudem omogoči ta terapevtski proces tudi v domačem okolju, proces, ki bo prilagojen posameznikovemu okolju, v katerem funkcionira. To bi si nekako želel, pa kot ste lepo se prej navezali na mene in se nekako jaz lahko nadaljujem to misel o ravnotežju, o tej stabilnosti, vadba za moč, vadba za ravnotežje, vse to bo nekako prineslo k tej naši stabilnosti in vse ravnotežje, pa tudi moč bi lahko rekel, je nekako neka pridobljena veščina, nekaj, kar se mi dejansko naučimo skozi življenje. Postopoma lahko to z nerabo zgubljamo, ampak obstaja pa ta pozitivna misel, da z rabo pa to lahko ohranjamo in izboljšujemo in vkolikor bo res gibanje postalo naša usmeritev, naša motivacija, mislim, da uspeh nam ne uide. Hvala. Super, hvala. Tatjana Erjavec, mikrofon. Tatjana, mikrofon. Hvala. Jaz bi pa mogoče sam to poudarila. Zdaj se v zadnjem času ne govori več toliko o vseživljenjski rehabilitaciji, ampak o življenju po možganski kapi. In to je tisto življenje po možganski kapi, pravzaprav najmanj raziskano področje, pa ne samo to, tudi najmanj podprto področje, ne samo v Sloveniji, ampak praktično na celem svetu. Ne poznamo niti kakšne potrebe so, niti kakšno oporo, kaj pravzaprav bolniki in pa njihovi svojci v tem obdobju potrebujejo. To, kar mi vidimo, vemo, da bolnikom in svojcev ogromno pomeni skupno druženje, gibanje, najrazličnejše aktivnosti, ki jih izvajamo, tako da to je eden izmed delov, kjer lahko mi pripomoremo pri življenju po možganski kapi, se bo pa verjetno mogla tudi močno vključiti tudi družba, da bomo tem bolnikom lahko ponudili res neko dostojno življenje, ne glede na to, kakšne posledice možganske kapi obstajajo. Hvala. Mogoče še dr. Tjaša Vižintin, mikrofon. Dr. Tjaša, mikrofon. Se opravičujem. Mislim, da je bilo to eno prijetno druženje tudi ob novinarski konferenci. Hvala vsem za zelo lepe prispevke. Tako da jaz moram vseeno v duhu našega društva pristaviti lonček, da preventiva, najbolj si želimo, da bi bilo možganskih kapi že v štartu manj, pri tem, da seveda velja vse tisto, kar smo povedali, tako da preprečevanje je ključ in več kot naredimo na tem področju vsi skupaj kot družba, kot posamezna društva in kot strokovna združenja oziroma zdravniško oziroma medicinsko osebje na vseh nivojih, več smo naredili tudi za preprečevanje možganske kapi kot take in tudi tukaj, kot rečeno, je telesna dejavnost izjemno pomembna. Imamo pa še veliko dela na tem področju. Hvala lepa za to zaključno misel. Mislim, da smo prišli do konca, vprašanj več ne vidim. Mogoče to še jaz. Ja, seveda, gospod Ivan, izvolite. Ja, dobro. Mene veseli, no, ko sem poslušal gospoda Koprivnika pa gospod Radonič, kar na nekih postavkih prepoznal, da se lepo ujema z mojimi praktičnimi izkušnjami in z njihovimi teoretičnimi postavkami, tako da mislim, da sem na pravi poti, tudi poskušam, kot sem že rekel, čim bolj to tudi prenašati kot na ostale bolnike. Jaz upam, da nas bo čim več, ki bomo lažje pa boljše prenašati to stanje po možganski kapi. Pa še nekaj bi mogoče, vse to je prav, tudi inštitucije obstajajo, ampak brez podpore družini pa ne gre. Jaz bi
rekel, da imam zlato ženo, ki me potem podpira. 9000 kilometrov je 9100 naredila z mano in tako da to je pa prvo, če češ nekaj to, ki si le vsak dan in brez tega ne gre. Hvala. Hvala lepa. Ja, ni sporno. Možganska kap ne vpliva samo na bolnika, ampak na njegovo družino, najbližje znance in tako naprej. Jaz mislim, da konferenco lahko zaključimo. Hvala vsem govorkam in govorcem. Hvala vsem, ki ste bili z nami in hvala vsem tistim, ki boste širili novice, znanje o možganski kapi, o preprečevanju možganske kapi med prebivalci in prebivalkami Slovenije. Opravljate skupaj z nami pomembno delo in čez dobrega pol leta, tam maja, bomo spet odprli to temo. In spet in spet. Hvala in nasvidenje. Sporočilo za javnost pa dobite zdaj. Hvala, srečno.